V njihovem boju, zato je prav, da tudi današnji dan oziroma današnjo prireditev začnemo s kulturnim vložkom. Na oder vabim Rafaela Zorka, da nam zapoje pesem Zakaj sem partizan. Zakaj sem partizan, ker dom je požgan, so bratje postreljeni, zato sem partizan. Zakaj sem partizan, ker dom je požgan, so starši izseljeni, zato sem partizan. Zakaj sem partizan, ker dom je požgan, ker ljubim domovino, zato sem partizan. Hvala lepa za tale jokajoči glasbeni vložek, ki je poskrbel moj sin. Upam, da kmalu mine. K pozdravnemu nagovoru pa vabim podpredsednika območne organizacije Združenj zveze borcev Cerknica, tovariša Draga Ferlana. Bolje. Na plastiki. V imenu Združenja borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Cerknica najtopleje pozdravljam vse prisotne, vse nastopajoče, skratka vse, ki se danes na tem mestu spoštljivo poklonimo žrtvom fašizma in nacizma in s posebno grenkobo v srcu žrtvam domačih izdajalcev, članov Bele garde in slovenskega domobranstva. 6. april ne pomeni zgolj napad sil osi na Jugoslavijo, temveč pomeni pomemben mejnik v zgodovini slovenskega naroda. Meščansko-klerikalne stranke so želele zadržati predvojne pozicije in so se po vzoru NDH na Hrvaškem, oblasti na Slovaškem, želele pogovarjati z Hitlerjem, vendar Hitler je bil tisti, ki pravzaprav se ni želel na noben način z njimi pogovarjati. Iskali so načine, kako bi obdržali vse privilegije, ki so jih v takratni Jugoslaviji pravzaprav imeli. Ne za narod, ne za Slovenijo, za svoje koristi so sklicali konferenco, posvet, na katerega namenoma niso povabili komunistične partije. Izolirali so tiste sile, ki so pač pred drugo svetovno vojno vodile takratno slovensko državo oziroma v okviru Jugoslavije slovenski del. Tako da govoriti o kolaboraciji, da je sama kolaboracija nastala toliko časa kasneje, po napadu, potem, ko so partizani že začeli organizirati prve akcije, je pravzaprav neodgovorno in nesmiselno. Slovenska oblast, meščansko-klerikalne stranke so pokleknile ali pa počepnile ali se usedle pred napadom sil osi. Spomin, lahko tudi zid sramote, žali čustva, ponosnih in domoljubnih Slovencev. Od kje novi slovenski zavezi pravica, da na marmor, na ta zid, ukleše misli, ki nimajo nobene zveze z resnico in zgodovinskimi dejstvi. Govorimo o napisu, tu, kjer piše, da so bili domobranci slovenska narodna vojska. Le od kdaj? Bili so sestavni del SS enot.
Če trdijo, da so bili zavedeni, potem jim celo verjamem. Vendar tisti, ki so jih zapeljali v bratomorno vojno, so tudi omogočili tako imenovane farne plošče, ki so nedvomno unikum v sodobni Evropi. Kolaboracija je obstajala povsod v okupirani Evropi, le pri nas pa obstaja narobe svet in te kolaborante slavimo še danes, ne mi. Smrt fašizmu! Anton Šepec pa nam bo predstavil svojo avtorsko pesem Zadnji počitek. Spoštovani, pesem sem napisal v spomin pobitim partizanom notranjskega odreda, ki so bili nedavno tu pobiti na Sveti Ani, že proti koncu vojne 13. januarja 1945. Pobili so jih Rupnikovi domobranci oziroma Rožmanova Bela garda. Zadnji počitek. Premraženi, utrujeni smo gazili po mokrem snegu. Snežinke so zasipale nas kot sejavce v žita. Pred nami na visokem belem bregu kazali so se prvi znaki jutranjega svita. Molče v koloni vsak je sanjal svoje sanje o svojih dragih, kruhu, topli peči, kako vstati in prestati bratomorno klanje, kako po koncu vojne zaživeti v sreči. Glas vaških psov trenutku je razgibal četo. To bil je znak, da smo pri vasi Sveti Ani. Kurir naprej, vsi čakamo na peto, če smo na tem terenu prisotni samo partizani. Ko se čez čas kurir povrnil je z novico, da zrak je čist, da ni sledi o gardi beli, smo zadnjimi močmi prigazili v vasico, porazdelili se po hišah, se ogreli. Nikomur, nikomur izmed nas se še sanjalo ni, da zadnjič si suši premočeno obleko, da zadnjič zadnjo skorjo kruha si drobi to sladko, belo, vroče mleko. Kot strela z jasnega so nas napadli domobranci, streljali so na nas in skoraj vse pobili. Naivni, kmečki fantje, klera zapeljanci, na pragu so svobode spet nov zločin storili. Na pragu so svobode na 17 pobili. Z veseljem pa tu med nami danes pozdravljam tudi predsednika Zveze združenj borcev, tovariša Tita Turnška, in ga prosim za pozdrav. Prav lepo vsi pozdravljeni, ki smo se zbrali tukaj že tradicionalno. Zbrali smo se zato, da ne pozabimo in ne bomo pozabili. Zbrali smo se tudi zato, da se naša zgodovina ne ponareja in vse bomo storili, da se ne bo. In da se bo prej ali slej vsa sramota in izdajstvo zrušilo v prah in tudi tisle zid tamle, da jih ni sram. Pred nami je veliko izzivov. Leta 45 smo mislili, da je fašizem in nacizem dokončno poražen. Danes opet vstaja. Vse posod, ne samo po Evropi, tudi pri nas.
Zato nas čaka še, kot bi rekel Balašević, še 100 ofenziv in zmagali bomo tudi v teh 100 ofenzivah. Hvala. Danes so z nami tudi pravi kleni Primorci Gorecijani. Vabim pa k polaganju venca. Hvala lepa. Kot po maslu nam teče danes tale naša že tradicionalna prireditev. Z veseljem se je na naše povabilo, da bo danes slavnostni govornik odzval Darko Nikolovski in tudi veseli smo bili njegovega odziva. Darko, izvoli. Tovariši, tovarišice. Smrt fašizmu. Slava narodu. Pripravil sem zgodbo. Mislil sem prijat sem, održati zgodovinsko lekcijo, ne da bi jo rabil. Ker vsi dobro vemo, da mi, kjeri se tukaj zbiramo, zgodovino poznamo dovolj dobro. Pa sem pripravil v tej zgodovinski lekciji tudi pesem Mileta Klopčiča, Peklo. Potem sem se pa srečil včeraj po nekem čudnem naključju na neki fantovščini s prijatelji, kjer nisem videl dolg časa. Niso vedeli, da grem danes sem. Začela se je debata, poznajo me kot človeka, kater zelo močno zastopa partizanske vrednote. Sem to so moji vrstniki. Pravijo, da mogoče celo premočno zastopam te vrednote in čas. In se je začela debata, pa je prišel prvi, pa je govoril. Dare, pa zakaj to pogrevanje vedno? Zakaj to pogrevanje? Vojna je konč, že zdavni. Kaj to? Partizani, pa tabeli, pa to, zakaj to še zmeri? Pa je prišel ta drug, malo kasnej, ni slišal sploh tega pogovora. Rekel pa Dare, pa zakaj se mi še vedno 80 let pa vsem tem ukvarjamo z partizani, pa z Nemci, pa z domobranci? A ne bi bilo bolj, da se vse to pozab, da pustimo, da gremo naprej, ne Slovenija zaživi, pustimo zgodovino v tem, kjer je bila. In jaz gledam in rečem, fantje, jaz sem prvi, ko bi rad šel naprej. Jaz nimam namena živeti v zgodovini. Mene in moje otroke čaka prihodnost. Sam narod, ki ne pozna svoje preteklosti, nima prihodnosti. Rekel sem jim, fantje, pa vi veste, o čem vi govorite. Vi klele, vsi zgroženi, enačite, partizane in domobrance, mečte v isti lonc, pobijali so eni, pobijali so drugi, kaj zdaj to dare, pusto. Sem je ena glavna razlika, sem jim rekel. Ena skupina ljudi je imela občutek, da so več vredni od vseh ostalih in da imajo pravico izbrati, koga bojo oni ubili na licu mesta, brez kazni, brez strahu, brez preganjanja kakršnega koli. Druga skupina je pa rekla, mi se ne bomo pustili pobijati. To je preprosta resnica. In oni me gledajo, nezadovoljni s tem, da pač ne, ostajam na mojih
stališčih, da se nisem premaknil tako, kot so oni želeli. In jim rečem, fantje, ta stvar ni stvar preteklosti. Vaša dejanja danes kažejo vašo prihodnost. Vaš molk obrastu fašizma so opeke, katere polagate za prihodnost vaših otrok. Mislite, da bojo fašisti nehali? Ne bojo nehali. Jaz zgodem sem rekel z borci, s partizani, s pristaši. In nikle sovraštva, nikle zapisov na stenah socialnih medijev. Pobil bomo belo zalego, vse na kol, postrelat. Ne? Taki zapisi prihajajo z druge strani. Te zapisi, grožnje v današnjih časih, prihajajo iz skupine, katera hoče rehabilitirati ta fašizem. Meni je žal, da so ti fantje bili tako zavedeni, da jim je cerkev dala usodo, katero so doživeli. Jaz nimam nič proti veri. Vsak človek ne išče vero in ne išče svoj odgovor, kaj bo bilo po smrti. Imam pa proti instituciji, katera podpira fašizem. Imam proti instituciji, katera dovoli, da se njeni objekti sakralni uporabljajo kot mučilnice, da se uporabljajo kot mitraljeska gnezda in da se o temu nikoli ne postav neko preprosto opravičilo z njihove strani. Še več, vsakim letom od osamosvojitve naprej smo priča vse večjim in večjim napadom. In veste, česa se jaz bojim? Da jim je veliko uspel. Moja generacija, mlajša generacija, nas meče vse v isti lonc. Zato tovariši in tovarišice polagam vam na srce. Mi moramo spremeniti našo taktiko delovanja. Mi moramo našim mladim povedati, kaj je svoboda, kaj je domoljubje. Moramo jim povedati zgodovino takšno, kot ko je bila. S tem, da jim pokažemo žrtve, ki so nastale. Jaz sem napisal kratek uvod za eno igro, v kateri sem hotel mlajši generaciji, ki prihaja, predstaviti grozote. To je bil ta del zgodovinski, kjer ga sem hotel vam prebrati, ampak vi tega ne potrebujete. Vi tega znanja ne potrebujete, ker ga imate. Kar mi potrebujemo, je nov pristop do mlajše generacije, kater bo njim povedal, da ljubiti svobodo ni greh. Katerim bom povedal, da izdati sorojaka, brata, ni prav. In veste kaj, tovariši? Obstajajo načini. Veste kaj je en najlepših načinov? Pesem. Jaz imam izjemno čas, da sem imel priložnost in imam še zmeri nastopati Svetlano Makarovič na preditvi, nosil bom rdečo zvezdo. No, tja pride mladost. In to je lep simbol vsega tega, kar mi predstavljamo. Ko pridejo mladi in dvignejo glavo in priznajo zgodovino in priznajo vrednote. In na temu moramo graditi še naprej. Zato tovariši in tovarišice, zgrabite svoje vnučke, zgrabite svoje otroke in jim zapojte pesem partizansko. Naj bo kot šala, naj bo kot poziv na neko akcijo, katero skupaj delate, ampak naj jim ostane vsaj en vers v srcu. Ker s tem verzom v srcu boste ostali tudi vi v njihovih srcih. In ko bojo odrastali, bodo skupaj z rdečo zvezdo nosili tudi vas. Smrt fašizmu. Vaško, prijetno druženje, vsaj zame, zaključimo. Kaj so ljudje občutili in doživeli na današnji dan pred 78 leti, večina med nami ne bo nikoli izvedela. Če bomo le imeli nekaj sreče in precej več pameti, kot je kaže sodobni svet.
Iz neskončnega strahu in stiske sta se takrat rodila neprekosljiv pogum in ljubezen do svobode in življenja. O ponosu in občudovanju, ki ga čutim do bork in borcev narodno-osvobodilnega boja, sem govorila že velikokrat, tudi na tem mestu. Neomajen upor proti okupatorju na naših tleh je postal znan in opažen že med vojno. Angleži so se lahko le čudili, kako se majhen narod upira in bori praktično brez sredstev. Srčnost, pogum in ljubezen do svobode je bilo vse, kar so naše borke in borci na začetku imeli. Iz te velike zmage nad nacifašizmom se je rodila ena najbolj pozitivni zgodb naše zgodovine. Zgodba o svobodi, o miru in boljših socialnih razmerah za vse. Zgodba o enakosti in bratstvu. Velikokrat rečemo, v opomin in naj se nikoli ne ponovi. Ob tem pa največkrat pozabimo sporočilo, ki ga nosi zmaga naših babic in dedkov, prababic in pradedkov. Zakaj moramo ohranjati spomin na te dogodke in na zmago? Ker so najboljši učbenik za življenje za nas, naše otroke in vnuke. Na resničnih dogodkih se lahko naučimo, da srčnost premaga še tako dobro oborožitev in opremo. Lahko se naučimo, da človek nikoli ne zmaga sam, ampak skupaj s tovariši. Ne zmaga tisti, ki se bori za materialno korist, ampak tisti, ki se bori za soljudi, za svobodo. Ne zmaga tisti, ki reče, da se nič ne da storiti, ampak tisti, ki se bori naprej, tudi ko situacija izgleda brezizhodna. Ne zmaga tisti, ki verjame v nebo, ampak tisti, ki verjame v soljudi, tovarišice in tovariše. Ne zmaga tisti, ki stisne rep med noge, ampak tisti, ki se odločno upre. Iz zmage nad nacifašizmom lahko vsak med nami črpa pogum in energijo za današnje boje. Za nove generacije je to lahko čudovit učbenik o ljubezni do svobode, bratstvu in enakosti. Zato pravim, zaradi generacij, ki prihajajo. Naj se nikoli ne pozabi. Smrt fašizmu.